Danes govorimo o Huawei P50 Pro. Huawei je naredil nov telefon, o katerem moramo nujno govoriti, ker je prvo kot prvo ful čudovit, drugo kot drugo dela noro dobre fotke. Ampak dajmo začeti z najbolj očitnim, kako tale telefon zgleda, ker sem rekla, ful je lep. Ta dizajn obožujem. Tele kamere so ogromne z razlogom, ker so ful dobre kamere. Ampak o kamerah mečken kasneje. Pri Huawei so se tokrat res potrudili za dizajn. Je tak gladek telefon, ful je lahek in udoben za držati v rokah. To pa zaradi tega, ker ima samo 195 gramov. In kljub temu, da je tok lahek, ima vseeno ful dobro baterijo. Ima kar 4360 mAh baterije, kar je za 1000 mAh več kot konkurenca in bo zdržal skozi vso tvojo gledanje filmov, poslušanje muzike, chatanje s frendi, vse bo preživel. Poleg tega ima pa še noro dober ekran. Ima 6,6 inčen ekran, kar je ogromno. Tale edge-to-edge display, se pravi ta zaobljen rob tukaj. To je ful udobno držati v rokah. Ekran podpira 1,07 bilijon barv, kar pomeni, da so vse barve res take, ko morajo biti. Vse barve so take, ko so v resnici in sploh ne moremo pisati, kako dobro izgleda ekran. To na tej kameri sploh ne morem pokazati. Zdaj pa dajmo govoriti o kamerah. Tu na vrhu imamo prvo širokokotno kamero s 13 megapiksli, ki je v uporabi, kadar fotkamo wide angle oziroma širši kot. Tule imamo primerjavo med navadnim videjem in videjem v širokem kotu, ki zajema kar 120 stopinj. Res boš lahko s to kamero zajel vse okrog sebe. Ta kamera je posebna tudi zaradi svojega makro načina, ki je zadnje čase ful popularni. Hotela sem fotkati tole narciso od res blizu in zato sem kamero dala na wide in se narcisi čist približala. Približam se ji lahko na 2,5 cm, le kako hudo to zgleda. Pač, a ni dobra fotka. O barvah sicer še kasneje, ampak moram poudariti, da tu na videu ne uporabljam nikakršnih barvnih filtrov, ki jih drugače uporabljam za ostale videe. A niso čist nore tele rastlince. Tole je pa nek les pred hišo, kjer si delamo poleti piknike. Sam lej vse te detajle. Naslednja kamera je monokromatska s 40 megapiksli. Najdeš jo med več opcijami kamere in vem, kao te rekli, a ni isto, če dam čez fotko kar črno-bel filter? Navadna kamera ne bo zaznala tok barv in naredila res tok pristno črno-belo fotko, kot jo naredi tale. Tole je popolno za vse, ki vejo, da dodajo črno-beli učinki še nek dodaten čar pri fotografiji. Naslednja je glavna širokokotna kamera s 50 megapiksli. Tu najbolj pridejo v spredje barve in tokrat ni poudarek na tem, da so barve čim bolj žive in sijoče. Bolj je pomembno, da so takšne, kot so v resnici. A se spomniš tistega klasičnega, joj, ta šminka drugačna v kameri ni ista kot v živo, ko smo snemali make-up tutorial, recimo. Zdaj je takšna, kot je v živo. Jaz sem si kar dala duška. Naslednja funkcija je True Steady in True Focus. To vse dela v ozadju in si prizadeva, da bi tvoje fotke bile čim bolj stabilne in ostre. Kar pomeni, da lahko ti fotkaš tudi z avta in bojo fotke res še vedno čiste. Tu pride prav za vsako akcijo, recimo za kakšne športe, ampak jaz sem testirala kar iz avta. Pomembna kamera tukaj je tudi tale zoom kamera, ki se lahko pohvali z 64 megapiksli. Z mamo smo na najinem vikendu ujele tole srnico, ki je prišla mal na malce na naš hrib. A ni noro, kako se vidi, ko je. Zdaj pa sam poglej, kako daleč sem jo slikala. Prav vidiš, ta telefon podpira 100-kratni zoom. 100-krat. To bo definitivno prišlo prav pri mojih potovanjih, ko bom hotela videti recimo na drug konc meseca. Edini problem te kamere je mogoče to, da moraš imeti res mirno roko. Ti sicer kamera pomaga in stabilizira, ampak v največjo pomoč je pa verjetno tale okvirček levo zgori, ko ti kaže, kam je kamera namerjena. In takle izgleda fotka. Iskreno, relativno ostra. Takle pa sem fotkala eno letalo na sabo. Še malo pa bom lahko videla, kjer je arašide strežejo, pa kiro pijačo si je naročil potnik na sedežu 5C. Za influencerje je najverjetneje najpomembnejša tale selfie kamera s 13 megapiksli, tako da si poglejmo še to. Prvo sem malo potestirala tale portretni način, to je meni iskreno najboljša stvar na svetu. Fotke res izpadajo čiste in ostre, zadnji pa naredi tak res lep bokeh učink. Velikrat me vprašate, kaj je bokeh in to je ta zameglitev zadnji, ko jo naredi telefon in tale telefon jo res obvlada. Tudi ta kamera je širokokotna, kar pomeni, da zajame še več okrog tebe, kar 120 stopinj. Evo, tu so različne opcije, portret, širok kot
in še ful zanimiv stage light efekt, ki izbriše tvoje ozadje. Kakor že prejšnji Huawei, pa tudi ta podpira dual snemanje, kaj istočasno snemaš sebe in to, kar gledaš. Še ena stvar je, ko naredi ta telefon še toliko bolj udoben. To pa je 120 Hz osveževanje zaslona. Kar pomeni, da karkoli bomo scrollali po telefonu, bo noro, hitro, odzivno in gladko. Ima pa tudi IP68 vodoodpornost, kar pomeni, da ga lahko daš v vodo za 1,5 metra za 30 minut in telefonu ne bo čist nič. Zdaj tega jaz ne bom probala, ampak verjamem, da je res. Telefon pride v večjih barvah, v zlati barvi in v golden black barvi, ko je pa moja najljubša, ker je taka elegantna, temna in ima ti zlate detajle, meni ful cute. Ampak tudi ta srebrni je lep. To je tako gledalo. Jaz iskreno se lahko pogledam ta telefon. Huawei ima tudi noro dobre zvočnike. Tudi ta telefon ima en zvočnik tukaj zgori, zvočnik tukaj spodaj in s tem lahko poskrbi za res dober zvok. Ne glede na to, kaj poslušaš, glasba ali pa filmi, bojo vsi, kot da si res tam. Tudi za igrice je to ful dober. Ko smo že pri igricah, zdaj pa par informacij za tiste res tech nerde. Ta telefon ima procesor Snapdragon 888 4G in 8 GB RAM. Ima pa tudi 256 GB velik pomnilnik, ki bo definitivno držal vse tvoje 4K videe in filme in igrice in vse, kar boš dal na ta telefon. Povedala sem že, da je baterija ogromna, res dolgo zdrži, ampak ko pa se sprazni, imaš pa tukaj še supercharger, ki je 60 W in bo tvoj telefon nafilal do 100% v 38 minutah. Zraven pa podpira tudi brezžično polnjenje 50 W, ki bo tudi ful hitro napolnil tvoj telefon. To je ful hitrejše kot konkurenca, by the way. Jaz moram tale telefon res ful pohvaliti. Zdaj ga že nekaj cajta uporabljam kot svoj glavni telefon in sem noro zadovoljna z njim. Tako da verjamem, da boste tudi vi. Če vas zanima slučajno tale telefon, imate dol spodaj link, poklikite, preberite si še kaj več o tem na telefonu in hvala, da ste gledali moj video. Če ti je bil všeč, mu daj en like, dol spodaj se naroči na moj kanal, komentiraj tale emoji, če si prišel do konca in kakor sem že rekla, preveri dol spodaj link. Pa followati ne pejte na Instagramu. Hvala lepa. Pa followaj še Huawei Slovenija. To je to, lepo se imejte in veliko se smejte in vidimo se naslednjič. Čao!